Čestitke, današnji dan se je začel in tudi prva polovička končala po slovenskem okusu, po vaši zaslugi. Ja, pa imate sedaj še vrhunsko uvrstitev v kajakaškem enojcu, drugo mesto. Izredno odlični ste bili. Hvala. Ja, res sem šla dobro, sem zadovoljna. Izjemno je, da v obeh disciplinah konkuriram, da v obeh disciplinah dobivam take rezultate. To mi res daje potrditev, da se da in da sem letos ogromno napredovala in sem sigurno v samem svetovnem vrhu. Danes na vodi je bilo izjemno, kljub temu groznemu vremenu sem slišala navijače, vedela sem, da stojijo mi ob strani, da navijajo po najboljših močeh in to mi je dalo tisto dodatno energijo, dodatno željo, da se tukaj pred domačim občinstvom izkažem in pokažem, da Tacen res poznam in da sem napredovala in sodim v sam svetovni vrh. Tacen poznate kot svoj lastni žep, pa vendar je bilo kaj kančka nervoze prisotne, predvsem v tisti prvi vožnji. Ja, prva vožnja je bila kar izjemno težka. Ta nov sistem, da je samo en tek kvalifikacij in takoj potem finale, je kar zahteven, zato ker se moraš takoj res popolno zbrati in narediti perfektno vožnjo, da se lahko že uvrstiš v finale. In po eni strani veš, da poznaš domačo progo, veš, da imaš mogoče malenkost prednosti, po drugi strani pa se tudi zavedaš, da tako kot lahko ti dober uspeh osvojiš na drugih progah, lahko tudi tujci osvojijo na tvoji progi. In zato sem bila zelo živčna. Mogoče se tudi prejšnji vikend na državnem prvenstvu nisem počutila najboljši in me je malo skrbelo, a bom uspela zdaj dobiti dobre občutke. In potem sem jih, čoln je letel in to mi je sigurno dalo neko dodatno samozavest za finalno vožnjo. Ampak vseeno, ko si enkrat v finalu, veš, da 10. mesta ne boš vesel in si ga tudi noben ne bo zapomnil in želiš tudi v finalu pač pokazati še več. Tako da tudi v finalu sem bila živčna, ampak sem uspela umiriti misli in dostaviti zelo dobro vožnjo, tako da sem zelo zadovoljna. Že tako na oko je bilo vse skupaj zares izjemno fantastično. Prej ste omenili razmere, tukaj sva pod mojim dežnikom, kar močno pada. Vedno pravite, da uživate na vodi. Kako je v situaciji, ko je voda pod čolnom, levo od čolna, desno od čolna, pa še nad vami? Sigurno je slabše, ker če sije sonce. Najrajš veslam, ko je zunaj toplo in te voda ohladi in ti da neko tako dodatno osvežitev. Tako da v takem deževnem vremenu ni najlažje tekmovati. Tudi malo tako čakaš, a bo slučajno prekinil tekmo ali bo nadaljeval. Tam, ko slišiš na ogrevanju tiste strele, sigurno ni prijetno. Ampak vsem potem probaš to odmisliti, zato ker to je šport zunaj in se zavedaš, da lahko take stvari pridejo, da smo odvisni od vremena. Tako da na koncu take stvari ne smejo motiti. Jaz sem se uspela osredotočiti na samo veslanje in ne na vreme. In moram še enkrat poudariti, res hvala vsem navijačem, ko so v tem dežju tukaj in tudi vam, zato ker če ne bi bilo polnih tribun, bi bilo sigurno bolj bedno. Tako, današnji dan je za vami. Upamo, da se bo vreme tudi uredilo in tudi, da bo nekaj tistega sonca, kot si ga sami želite jutri pred nadaljevanjem. To je zgolj prvi vaš nastop v 3 tekmovalnih dneh. Ja, res je, to je šele prvi nastop. Zmeraj je dober občutek, kad ti že v ta prvo uspe tak uspeh. Da ti tako neko dodatno samozavest in motivacijo za naslednji dni. Je pa sigurno naporno, ker me čaka zdaj lepe stvari, kot so te medijske obveznosti in podelitev. Ampak vseeno pa se moram potem dobro naspati in regenerirati za jutrišnjo preizkušnjo in potem še za nedeljsko. Tako da upam, da mi to vse uspe in želim si, da bom lahko tudi jutri navdušila sebe in navijače. Tudi mi si tako želimo. Hvala lepa. Čestitke še enkrat. Hvala vam.